Center energetskih rešitev je svoja vrata v ljubljanskem BTC-ju odprl oktobra 2012. Pod eno streho združuje priznana podjetja, ki so usmerjena k novim trendom, razvoju, ekološkim rešitvam ter zadovoljnim strankam. V Centru energetskih rešitev vam nudijo brezplačno strokovno svetovanje in optimalni energetski izračun za vaš dom. Kako znižati stroške in povečati udobje vašega doma? V Petrolu skrbimo za učinkovito in celovito energetsko oskrbo, pri kateri se v celoti izkoriščajo vse sinergije skupine Petrol, od izbire in nabave energentov do izbire tehnološke rešitve energetske oskrbe. Uspešno izvajamo tudi financiranje in upravljanje ter vzdrževanje različnih sistemov, od daljinske energetike do vodovodnih sistemov in javne razsvetljave ter projektov zagotavljanja učinkovite energetske oskrbe objektov po modelu zagotavljanja pogodbenih prihrankov. S kupci vedno vzpostavimo partnerski odnos s pridobljenim znanjem iz velikih projektov v gospodarstvu in javnem sektorju v Centru energetskih rešitev, pa pomagamo strankam k izboljšanju udobnosti bivanja. Z brezplačnim svetovanjem o učinkoviti rabi energije jim omogočamo izbiro najoptimalnejših energetskih rešitev v njihovih gospodinstvih. V Jelovici, kjer izdelujemo energijsko varčne lesene objekte, okna in vrata, smo s kvaliteto naših izdelkov že desetletje odgovorni tako do okolja, kot do naših kupcev doma in v tujini. Našim strankam v Centru energetskih rešitev pomagamo najti učinkovite rešitve za energetsko prenovo objektov, kot za gradnjo novih energijsko varčnih hiš, ki zagotavljajo visoko kvaliteto bivanja, poleg tega pa bistveno znižujejo stroške. Vabimo vas, da skupaj naredimo korak za ohranitev našega okolja, tudi za naslednje rodove. Center energetskih rešitev ponuja celovite energetske rešitve najvišje kakovosti po vaši meri za prenovo hiše, stanovanja ali poslovnega objekta. Ponudniki rešitev za doseganje energijske učinkovitosti objektov se predstavljajo na več kot 1000 kvadratnih metrih prodajnih površin. Poglavitna prednost centra pa je, da kupec na enem mestu najde vse. Od izolacijskih materialov, energijsko-varčnih oken in vhodnih vrat, ogrevalnih in hladilnih sistemov do energentov. Kot del mednarodne korporacije Knauf Insulation, ki nudi trgu cel spekter izolacij, ima naše podjetje dostop do številnih trajnostnih in inovativnih rešitev za dvig energetske učinkovitosti v stavbah. Naša vloga v tem centru je po eni strani izobraževalna, saj je še vedno potrebno ozaveščanje na tem področju. Po drugi strani pa na trg prinašamo rešitve iz razvitejših in zahtevnejših trgov, ki nudijo uporabniku poleg same energetske učinkovitosti tudi druge dodane vrednosti. Vemo tudi, da je zlasti na področju prenov vsaka stavba zgodba zase, zato lahko zaključimo, da je glavni namen naše prisotnosti v tem centru predvsem svetovanje. Tu zlasti preko dogodkov, ki jih organiziramo, ljudem omogočimo direkten stik z našimi svetovalci in individualen pristop. Želimo si, da bi Center energetskih rešitev ljudje, potencialni investitorji, v še večji meri prepoznali kot pravo točko za tovrstne informacije. JUP velja za najstarejšega proizvajalca zidnih barov v Sloveniji in v celotni regiji. 138 let znanja in razvoja na področju barv. Energijska varčnost, zdravo in udobno bivanje, skrb za okolje in kakovostna ponudba rešitev na temo energetske obravnave so temeljne usmeritve podjetja. V Centru energetskih rešitev se JUP predstavlja z obsežnim prodajnim programom izdelkov, fasadni sistemi, ometi, sanacije in obnove fasad, hidroizolacije, notranje barve, dekorativne tehnike. Naše poslanstvo se torej v marsičem ujema in dopolnjuje s poslanstvom Centra energetskih rešitev. Najpomembnejša pa je strateška zavezanost trajnostnemu poslovanju. Pri zelenih energijah ponujamo celovite rešitve za bivalne prostore na področju ogrevanja, hlajenja, prezračevanja in nadzornih sistemov. Našim kupcem in obiskovalcem Centra CER nudimo zaokrožene rešitve od svetovanja, prodaje opreme, izvedbe oziroma montaže in na koncu tudi samega zagona celotnega sistema.
Prav tako za vse naše rešitve sami poskrbimo tudi z lastnim vzdrževanjem. V našem podjetju je poudarek na strokovnem svetovanju pred nakupom ter paleti izdelkov, ki podpirajo stroškovno učinkovito rabo energije in seveda večjo skrb za okolje. Ne glede na to, ali gradite novo ali pa obnavljate starejšo hišo, smo pravi naslov za vas. Razmišljamo zeleno, tako za okolje, kot tudi vašo denarnico. Skupni imenovalec ponudbe Centra energetskih rešitev je energijska varčnost, prihranek energije, zdravo bivanje in okoljevarstvo. Z obiskom centra se prepričate, da je prihranek pri energiji lahko velik. Vaš družinski proračun pa bo prav na ta račun tega bolje izkoriščen.